Hej, dobrodošli. Nekaj trenutkov sem pustila, upam, da se slišimo, vidimo. Nekaj trenutkov sem pustila zato, da se naberemo. Smo mi še nekaj druga. Dajte me pozdrav tisti, ki ste z mano. Bom vesela vaših komentarjev, mečkam, če počakam minutko. Potem pa začnemo z današnjo temo. Hola, Majda, čau. Današnja tema je v bistvu tako zelo zanimiva. Zelo zanimiva, govorili bomo o čustvih, o občutkih, o energijah, kaj to dejansko prinaša našemu fizičnemu telesu. Nekateri ste to že občutili dejansko pri mojih meditacijah. Pri mojih terapevtskih meditacijah, dejansko kako sama meditacija vpliva na fizično telo. Danes bomo pa govorili mečke na drugem nivoju in sicer kaj to prinaša in zakaj dejansko nastane čustvena in energijska v narekovajih zakisanost, kar pomeni zakisanost, kar pomeni, da se naberajo nekaj v narekovajih snovi, strupene snovi, v tem primeru tiste snovi, ki dejansko niso podporne za naše fizično telo. Ojla, tjav, Biljana. Sam preverim še, če tole 100% deluje. Potem bom pa kar začela, ok, deluje, pa tako, da vidim, če bom videla vse. Ok, tole vtišam, da vidim, če bom videla vse komentarje. V glavnem, dobrodošli vse, ki ste z mano. Za tole današnjo temo sem se odločila, ker sem včeraj dobila dejansko vprašanje, da marsikdo sploh ne ve, kaj to pomeni, kaj to dejansko pomeni in kakšne so dejansko osnove čustev, osnove občutkov in pa osnove energij v povezavi z našim fizičnim telesom. In zato sem se danes na hitro v bistvu sinoč odločila, da naredim danes tole virtualno kavo. Ker kot veste, sem včeraj dejansko objavila moj program, katerega so mi narekovali 2 dni nazaj. Dejansko sem ga kanalizirala in bilo zelo hitro vse skanalizirano in dejansko tudi zase sama vem, da ta program potrebujem in bom tudi sama delala usporedno in to mi je v bistvu najbolj dragoceno, da v bistvu tudi jaz delam z vami skupaj, s tistimi urodji, ki jih imam in v bistvu na tak način, kot sem delovala do sedaj. Bo pa ta program čist drugačen, kot sem v bistvu zdaj delala tudi sama sabo in zato, ker v bistvu tudi čutim, da sama to rabim, ampak na res drugačen način in se že ful veselim te online delavnice, ki se začne v sredo. Biljana. Tako da, to je to. V glavnem, pa če ste za, bomo kar začeli, da ne bomo predolgi. Če bo kjera imela kakršnokoli vprašanje, dajte mi napisati v komentarju, tako kot ponavadi. Tale video si bom jaz potem shranila in tistim, ki me spremljajo na mailing listi, dejansko še poslala, ker tudi nekateri tam ne razumejo in se mi zdi to zelo nekako konkretna in poučna vsebina. Tako da tisti, v bistvu, ki me zdaj le gledate, v bistvu boste dobili tudi posnetek na svoj e-mail, če vam bo še kdaj koristil. V glavnem, če začnemo, kaj so čustva in občutki? Nekako osnova recimo temu čustvene inteligence. Čustva, občutki so naša notranja kazala, po katerih se dejansko orientiramo, kako se bomo odzvali, kaj bomo naredili in tako naprej. Ampak poleg tega, pa mi vemo, da čustva in občutke mi začutimo, ne moramo jih pa dejansko prijeti v roke, kar pomeni, da so tudi dejansko energija, lahko jih začutimo, aha, Majda pravi, da je ven vrhlo, ok, lahko jih začutimo, čeprav jaz tlele na telefonu vidim, da mi vse dejansko, da mi deluje normalno, niti mi nič ne prekinja, tako da je ok. Ja, Majda, če ne boš gledala pol posnetek, se jih boš dobila tudi na mail, tako da ni panike.
Tudi če te zdaj leven vrže, je edin tist, če imaš vprašanje, če imaš tako kakšne, če boš imela kakšne dileme ali pa kaj takega, da me lahko jo vprašaš, ampak me lahko tudi naknadno. V glavnem, če nadaljujem, tudi čustva, občutki so dejansko energija, saj jih ne moramo pač prijeti v roke, lahko jih začutimo. Kako jih pa pretvorimo, v narekovajih pretvorimo v bolj oprijemljivo obliko, so pa dejansko to, recimo neki predmeti, nekaj, recimo neko darilo nam predstavlja, v njem začutimo ljubezen. Oziroma ne začutimo ljubezen v tem darilu, ampak dejansko mi vse čustva, vsa občutka začutimo znotraj našega fizičnega telesa, ampak ko recimo vidimo neko darilo, dejansko ob njem ljubezen postane nek predmet. Recimo to darilo postane lahko ljubezen. Postane mogoče mečken bolj oprijemljivo. Ali pa recimo določene osebe, ob nekaterih začutimo ljubezen, nekateri recimo, ki nam niso najbolj pri srcu, ob njih lahko začutimo strah, ob njih lahko začutimo, ne vem, v narekovajih sovraštvo. Vsaka oseba, ki je dejansko v naši bližini, je dejansko povezana preko nas z nekim, ok, pustimo za eterične vezi, ampak v nas simbolizira neko čustvo, nek občutek. A ne? In če nadaljujem, čustva, občutke mi začutimo v našem fizičnem telesu. Zato dejansko, sem tudi včeraj poudarila, zato dejansko imajo vpliv na naše fizično telo. Kar pomeni, energijsko gledano bomo potem še v drugem delu mehen več o tem, ampak tako, kot sem že od začetka rekla, dejansko energije v mojih meditacijah, ki so res terapevtsko usmerjene, to nikakor niso meditacije za sproščanje, ampak za energijsko delo, dejansko povzročijo fizičnemu telesu lahko, da zazna neko bolečino, da zazna to, da zazna uno, dejansko pusti nek pečat na fizičnem telesu. Ne? In isto je z našimi čustvi, z našimi občutki. Naprimer, ljubezen, kako se počutimo, ko začutimo ljubezen? Ljubezen nas, naprimer, ohreje, nas poživi, nas mogoče energijsko tudi gor dvihne, a ne? Ampak mi bomo zdaj gledali bolj na fizičnem telesu, to se pravi, da ga ohreje, da ga poživi. Potem veselje nas recimo napolni, v bistvu lahko, zdaj čisto odvisno od posameznega človeka, ampak nekdo v bistvu tako prav začuti, ne vem, recimo na prsih to veselje, tako v bistvu, da ga dvihne, da ga napolni, da res prekipeva. Potem pa recimo na drugi strani žalost, tesnoba, jeza in tako dalje pa našemu telesu lahko povzročijo bodisi breme na ramenih. Tlele sta ta najbolj recimo strah in pa skrbi, takrat, ko nas je recimo nečesa strah ali pa takrat, ko recimo nosimo skrbi, če ste že kdaj opazovali recimo telesno govorico nekoga, kakšna je njegova drža, izraža dejansko, kako se on počuti v sebi. In če njega nekaj res bremeni, če to osebo dejansko nekaj res skrbi, dejansko ima lahko svoja ramena čist povešena navzdol. Ima čist krivo držo. A ne? Kar pomeni, nekaj mu visi na ramenih. Ampak na ramenih mu ne visi nič fizičnega, ampak je neko čustvo, nek občutek, recimo v skrbi si ponavadi naložimo na hrbet ali pa na ramena, ali pa neka energija. Ne? Potem recimo določeni občutki pa lahko povzročajo našemu telesu oziroma kako jih prepoznamo na našemu telesu, recimo težo na prsih, recimo težje dihanje, da se čutimo tlele, ker bi nas pršen koš skepulekal. Dejansko vse to lahko, vsa takšno moč imajo naša čustva in naši občutki, poleg energij seveda, splošnih energij. In če smo mi dolgo časa v enih občutkih, čustvih, to pomeni stres za naše telo. Zelo premalkrat se zavedamo, da pomeni stres za naše telo katerokoli intenzivno čustvovanje, tudi veselje, tudi vzhičenost. Takrat, ko smo mi vzhičeni, ki mi vpletamo z našim rokami in tako naprej, takrat dejansko telo niti ne ve, kaj se dogaja. To je zanj ga stres.
In takrat se dejansko lahko začne rušiti, ne, zaradi intenzivnosti se lahko začne rušiti naše notranje ravnovesje. Telo se seveda, telo je zelo, je v bistvu zelo prilagodljivo, o tem sem v bistvu že pisala, telo nam bo sledilo povsod, ampak dejansko ne moramo ga pa preslepiti. In če mi dolg časa vztrajamo v, recimo, v nekem intenzivnem čustvovanju ali pa recimo v nekem načinu življenja, dejansko v narekovajih nas bo telo izdalo, ampak dobesedno nas ne bo izdalo, ampak samo nas bo ustavilo. Ok, zdaj pa dost. V fizičnem življenju ti ne moreš brez mene, a ne? Nekako v tem smislu. Telo je nažalost naš fizični krmar. Pa če nam je to všeč ali pa če nam ni. Ker obstajajo tudi primeri, ko se nekdo počuti ujetega v svojem lastnem telesu. A ne? Kar pomeni, da dejansko svojega lastnega telesa ne sprejema, oziroma da dejansko se ne more sprijazniti z njim in tako naprej. Okay? Posledično, ko se zaradi intenzivnosti začne rušiti naše ravnovesje, pa to lahko pomeni, da lahko naše telo začne v notranjosti, seveda, mi tega ne zaznavamo, če nismo zelo pozorni, pa če nismo zelo v bistvu čuteči in zelo res, da se res poglabljamo svoje fizično telo, kaj, kako deluje, oziroma, da začutimo dejansko, kaj se dogaja v nas. In telo lahko začne delati dobesedno tudi pred sebi. Jaz sem imela eno dolgo obdobje, dejansko, ko v bistvu, ko se nisem, mogoče kakšni 10-15 let nazaj, ko se enostavno nisem, ful dolg časa sem nosila razno bremena, razno skrbi na ramenih in sem dejansko čutila, kako me pritiskajo navzdol. Tudi hodila sem drugače, tudi v sebi se nisem počutila v bistvu svobodno, zaradi tega, ker so moje ramena so pritiskala navzdol. In točno sem vedela, kje sem, kaj sem, kako delujem, ampak sem v bistvu rabila nekaj, da sem lahko šla naprej. In takrat dejansko sem jaz točno oziroma počasi v sebi dejansko začutila, da dejansko se moje telo na trenutke začenja boriti samo proti sebi, zaradi vsega kaosa, zaradi vse intenzivnosti mojega čustvovanja, zaradi tega, ker enostavno se nisem znala umiriti, nisem znala telesu dati prostora, da bi zadihal in enostavno sem začutila, pa seveda to tudi poj preverila, sem začutila, da se mi začenja razvijati avtoimuna bolezen. Avtoimune bolezni so posledica stalnega stresa, brez da bi se telo umirilo. In tako, kot sem že rekla, stres ni samo strah, ampak telesu povzroči stres, kakršnokoli intenzivno čustvovanje, tudi veselje, vzhičenost, vse, kar je zelo intenzivno. In jaz sem v bistvu takrat, ko sem bila dejansko v narekovajih zemeljsko rečeno toliko pod stresom, ko sem imela toliko nekih skrbi, ki jih nisem znala odložiti, dejansko sem v bistvu najprej začutila in potem sem v bistvu šla še na bioresonanco preveriti in točno to dejansko mi povedal, kot sem jaz to sebi že čutila. Bilja, na vsak občutek, ki ti vzame sapo, bodi si žalost ali veselje, je za telo tempirana bomba. Ja, točno to. Res je, ja, res je, točno to, Biljana. V glavnem, če s čustvi, občutki ne znamo ravno, ne vem, rokovati, ne poznamo, recimo jih nismo raziskovali, ne poznamo neke osnovne čustvene inteligence ali če jih še celo tlačimo vase, ali če se ne zavedamo, kako deluje dejansko naše fizično telo in kaj dejansko mu lahko povzročajo čustva, občutki. In če naša čustva, občutki, travme in tako naprej, vse tisto, kar smo nekoč preživeli, recimo poznam zelo velik, ampak res zelo velik primerov, ko je bila oseba, recimo moja stara mama pri 80 letih, je bila čustveno na stopnji recimo 5 do 10 letnega otroka. Kar pomeni, njej je srce odpovedalo. Zaradi vse teže, zaradi vse žalosti, zaradi vse bolečine, ki jo je nosila 80 let s sabo. Oziroma pač mečken menj. Dobesedno oziroma pač v narekovajih noso pokopala njena lastna čustva. Ker se ni znala soočiti z njimi, ker včasih tega niso znali,
ker je bila zanjo to tabu tema, ampak dobesedno. In to je tisto, kar jaz vedno znova poudarjam. Če nam nekaj zastaja v telesu, če mi določenih ran, travm, bolečin ne razpucamo, dejansko se to skladišči nekje v našem telesu. A ne? In posledično mi, naše telo postane obremenjeno, ne zmore se obnavljati, tako kot bi se lahko obnavljajo, če bi ga mi očistili, če bi ga mi razbremenili in dejansko posledično nastanejo bolezni. A ne? In če mi telesu ne onemogočimo, da bi se lahkotno obnavljalo, to pozdrav na našem fizičnem zdravju. Ne? Intenzivnost čustvovanja ali intenzivnost situacij, tako kot sem prej rekla, sama sem kar dolg časa hodila v eni in isti situaciji, pa naj bodo to recimo situacije, v katerih se znajdemo vsak dan, telesu povzročajo tako imenovano čustveno zakisanost. Čustveno zakisanost pomeni, da telo ne more dihati, da se telo zastrupi z našimi lastnimi čustvi in z občutki. Zastrupi v smislu, da lahko začne proizvajati čist nekaj drugega zaradi stalnega stresa, zaradi intenzivnosti, dejansko lahko začne delovati samo proti sebi, to so avtoimune bolezni, zaradi tega, ker nima prostora, da bi zadihalo in se pač prilagodi. Telo se prilagodi na čisto vse situacije. Telo res zmore veliko, kot si zamišlja naš um. Ampak dolgoročno gledano, pa to ni nikakršna pota. Ne? V glavnem tako, da to je tisto, kar je v bistvu čustvena zakisanost. To pomeni, da mi ne očistimo, še vedno so čustva, občutki, so dejansko tudi energija, pa ne gre v bistvu zdaj tle samo za energijo, ampak gre se v bistvu za to, če je čustvovanje, če so čustva, občutki dejansko, ali če jih še celo ne spustimo, a ne, ker ljudje smo navajeni, da v bistvu, da se s čustvi, z občutki tudi v bistvu zaščitimo na nek način, a ne. In če se jaz neke žalosti, neke tesnobe ne želim predelati, jo, ali v bistvu niti ne znam predelati, se usede na nek naš notranji organ oziroma nekje v telesu vse skladišči, a ne. In vsa ta intenzivnost čustvovanja, vsa ta intenzivnost čustev, občutkov dejansko posledično prinaša to tako imenovano čustveno zakisanost, a ne? Kar pomeni, to vpliva, naše telo v čustveni zakisanosti ne more dihati. Enostavno ne more. Ne more se obnavljati, kot bi se lahko, če bomo mi dali malo prostora, če bomo mi dovolili, da se 24 ur ne obremenjujemo z ničesar, da 24 ur v bistvu počivamo, da samo skrbimo za telo in mu dajemo tisto, kar potrebuje. To bi bilo fenomenalno, a ne? Ampak ker vemo, da smo samo ljudje, pa da so to še vedno naše izkušnje, je v bistvu ena taka močna izkušnja tudi čustvena zakisanost. Še posebej zame, ker sem res zelo, zelo čustvena, čeprav se ne uklepam med svojih čustev in občutkov, ampak jih spuščam, še vedno, tudi če jaz neko čustvo ali občutek dejansko začutam, še vedno pusti svojo energijo na meni. A ne? In še vedno je na meni, da jaz poskrbim za to, da odstranim vse to, da telo lahko zadiha. A ne? Dajte mi napisati, če je kakršnokoli vprašanje oziroma, če vam je tole razumljivo. Če imate same kakšen tak primer, potem pa gremo še na sam energijski del. Ok, mečkim pogledam, če sem še kakšen komentar spregledala, vidim, da nisem. Ok. V glavnem, to je to, kar se čustev in občutkov tiše in res tako, kad si recimo zakisamo telo s hrano in kad vedno bolj so znane te detoksi, zaradi tega, da telo razbremenimo, ampak v tem primeru mi ne čistimo naših organov,
tako zelo, zelo, ampak dejansko z detoksom mi čistimo naše črevesje. Govorim o prehranskem detoksu. Mi čistimo naše črevesje. Vemo pa, da je črevesje center celega našega fizičnega telesa. A ne? Kar pomeni, da če mi črevesje vsaj nekaj očistimo, seveda, jaz vedno znova poudarjam, da je fajn vedeti, v bistvu, da se je fajn dati v narekovajih pregledati, da se ve, kaj se dogaja noter, da ne jemljem nekih prehranskih dodatkov na pamet, samo zato, ker mislim, ja, se jaz pa to rabim, ne? Jaz tega ne delam zaradi tega, ker bi se lahko bi svojemu telesu naredila več škode kot koristi. In zelo močno verjamem v bioresonanco, ne v bioresonančne terapije, ampak v bioresonančne preglede, kjer ti dejansko preko računalnika skenira tvoje telo, pregleda vse, kaj, kako, v kakšnem položaju je, in saj tisto osnovno. Če je brezplačna varianta, saj tisto osnovno ti dejansko lahko svetuje, le tle, pa tle, pa tle, pa tle, imaš to. In dejansko na podlagi tistega se jaz potem odločim, aha, ok, zdaj, ki saj malo vidim, čeprav jaz določene stvari ful čutim, tako da mi jih na bioresonanci v bistvu samo potrdi. In dejansko na podlagi tistega odreagiram, zaradi tega, da res ne delam svojemu fizičnemu telesu več škode kot koristi. In zdaj, če gremo še na drugi del, sem mečkan. Če gremo še na drugi, še na energijski del. Mogoče še dodatek tlele, ja, čustva so dejansko tudi energija, tako kot sem že rekla. Nekatera so bolj prijetna, recimo ljubezen je bolj prijetna in če je tako umirjena, dejansko ne povzroča nekega velikega stresa našemu fizičnemu telesu, kljub temu pa pušča nek pečat, ne? Druga so manj prijetna, puščajo večji pečat, ne? V glavnem, kakorkoli potegnemo črto, vse je energija. In če zdaj gremo v bistvu na energijsko zakisanost, vsak dan smo dejansko, pa ne bomo zdaj tle govorili o energijah, o angelih, o samorogih, o kristalih. Ne, niti slučajno. Ne verjamem, da smo lahko od teh energij zakisani. Zato, ker te energije nas čistijo. Okay? Tako da govorimo o ljudeh in odnosih, kar se tiče energijske zakisanosti. Okay? Vsak dan smo bolj ali manj prisotni v odnosih, v katerih se prepletamo, ne samo prek čustev in občutkov, ampak dejansko tudi preko energije. Zdaj, za tiste, ki mogoče niti ne poznate, oziroma niti mogoče se niti ne zavedate svoje energije, vsak človek ima svojo energijo. Tudi ti, ki tole poslušaš, ti imaš svojo energijo, ne glede na to, ali jo čutiš ali ne. Okay? In recimo, tlele sem izbrala, da bom s teboj podelila v bistvu en najbolj tak, v narekovajih, šolski klasičen primer. Recimo, ja, bom dala kar tega. Začetek odnosa oziroma zveze. Pride nek nov odnos, ko se dve osebi na novo družita in spoznavata. In takrat, ko se spoznavata, se dejansko spoznavata tudi energijsko. Ne glede na to, koliko se zavedata ali koliko se ne zavedata. Poznam pa res veliko primerov in zelo veliko krat pride do tega, da v tem času spoznavanja ena od teh dveh oseb v paru, v odnosu, lahko začuti strah pred tem, da bi izgubila sebe. Ja? Oziroma strah pred lastnim obstojem, kar ne pomeni, da se boji zvez. To je zdaj čisto na drugo raven. To ni tisti prvinski strah, da se bojim zvez in tako naprej. Okay? Ampak dejansko, ko se z neko osebo povežem, se ne povežem samo fizično, samo čustveno, ampak tudi energijsko. In ta strah pred tem, strah pred tem, da zgubiš sebe v odnosu, ni nujno samo zaradi fizičnega podrejanja, v tem primeru, ko ga jaz govorim, nima nobene zveze s fizičnim, v narekovajih, podrejanjem oziroma s tem, da dela samo to, kar druga oseba je in kar druga oseba želi in da izpolnjuje želje druge osebe in tako naprej. Sploh ne. Ampak dejansko, ko se osebi čustveno, energijsko prepleta ta,
Dejansko mi med sabo delujemo tudi energijsko. In v začetku pač spoznavanja se dve osebi popolnoma energijsko prepleteta in se njuna energija združi s spolnimi odnosi ali brez. Tle ni poudarka na spolnih odnosih. In dejansko, ko se njuna energija združi, poznam veliko primerov dejansko, ko sta dva fant in punca, ko sta začela in po recimo po enem mesecu, dejansko, ko srečam njo, je ona dobesedno oblečena oziroma kot bi gledala njega, kar pomeni, da nosi njegovo energijo. Okay? In da se dejansko oblečejo, pa to zdaj ne pomeni, da zdaj pa dajo njegov plašč gor ali pa kakorkoli. Ne, tu gre toliko energijsko, da se dejansko mogoče niti ne zavedamo. A ne? In dejansko takrat, ko si ti oblečen z energijo nekoga drugega, takrat manj zaznavaš sebe, manj zaznavaš to, kdo sploh si ti in iz tega dejansko lahko prije ta strah, kot sem v začetku omenila, dejansko strah, da bi zgubila sebe. Ne zgubila sebe zaradi podrejanja druge osebi, ampak dejansko zato, ker se v tem trenutku ne čutim. Ker se ne čutim, ker sem dejansko toliko oblečena z energijo druge osebe. Ja? Upam, da je to razumljivo. In to je to, kar to je en tak zelo šolsk primer, v bistvu, kako delujejo energije. Ne? In ko nismo dejansko, ko mi nismo postavljeni vase, ko nismo energijsko, ko se ne čutimo, ko si ne zgradimo nekega življenja, v katerem uživamo, ko si ne naredimo neke poti, ki bi nas delala žive, da bi se res počutili žive, da bi se res čutili, da smo res mi, da res uživamo in živimo svoje življenje, takrat je ta najlažji v bistvu. Takrat ta najlažji, ali pa še celo, če smo empat, takrat ta najlažji crkamo energijo drugih. Ali pa na drugi strani v bistvu samo dovolimo, da se nas dotakne recimo v fizičnih odnosih, v partnerskih odnosih. Ne? V partnerskih odnosih dejansko se niti ne zavedamo oziroma dolg časa je veljalo za v bistvu ful velik tabu. V partnerskem odnosu je vse v redu, energijsko se lahko prepleta karkoli, niti slučajno ne smeš ničesar pucati, kaj šele eterične vezi. Če ti prerežeš eterične vezi, če spucaš eterične vezi v odnosu, to pomeni, da ta odnos lahko razpade. Ne, sploh ne. Ful so dolg časa veljala res neki tabuji glede energijskega dela v partnerskih odnosih. Predvsem zaradi tega, ker dva partnerja v bistvu, ko sta recimo eno leto skep ali pa več skep dejansko njuni energiji si prepleteta. Ne? Ful prepleteta. Ne? Ampak moramo se pa zavedati, da s tem, ko se energiji dveh ljudi prepleteta, naj bo to energija med partnerjema, naj bo to energija med bratom in sestrom, ki sta bolj povezana, naj bo to energija med starši in otroki, da dejansko v teh odnosih nikoli ni samo tista prijetna energija, ampak je tudi energija jeze, je tudi energija, ko nismo ok in tako naprej, ne? Energiji v fizični obliki oziroma med ljudmi je res veliko, veliko, veliko. A ne? In sploh, če si empat, dejansko lahko začutiš vse, lahko začutiš unga na unmu koncu sveta, lahko začutiš to osebo, lahko uno. In potem prideš na konc dneva in se vprašaš, kaj vse si don začutil in tako, v bistvu tako, če se dotakneš fizičnega telesa, še vse in lahko vse te situacije, vse te ljudi, njihovo energijo dejansko začutiš nekje v svojem fizičnem telesu. In kako to dejansko zdaj vpliva na tvoje fizično telo? A se ti zdi, da v takem primeru tvoje fizično telo lahko diha? Ne, ne more. Nažalost ne. Ampak dejansko, ko mi ali srkamo, ali dejansko, ko se povezujemo z ljudmi, ko komuniciramo prek kakršnih koli energije, ne bo to prijetna, manj prijetna, odvisno kakšen dan je, odvisno v kakšnem stanju smo, ne bo to, ne vem, komunikacija v jezi, ne bo to bolečina, ne vem, karkoli. In potem, da imamo nek tak, si predstavljaj, da imamo nek tak zelo intenziven dan
in pridemo zvečer domov in samo počitek bi. Ampak ne pomislimo, pa kaj je to vse pustil pečat znotraj našega fizičnega telesa. Dejansko je pustil kaos. In to, ker dejansko skrbimo za svojo fizično čistočo, bi bilo dejansko zelo primerno zaradi našega fizičnega zdravja in zaradi izboljšanja oziroma in tudi zaradi dolgoročnega dobrega počutja, da mi telesu omogočimo tudi v bistvu energijsko čiščenje, energijsko dihanje, čustveno čiščenje, čustveno dihanje. In dejansko to je pa v bistvu to, ki mi nosimo vse te energije drugih oseb, ki mi vse zaznavamo, še posebej, če smo empati, in dejansko te energije nas dolgoročno, če jih mi ne očistimo, nekih energij, ki recimo niso naše, in tudi, če so naše, je v bistvu fajn, da se očistimo, zaradi tega, ker dolgoročno to povzroča energijsko zakisanost. Energijska zakisanost pa spet vpliva na naše tako imenovana energijska zakisanost. Pa spet vpliva na naše notranje organe, na zavedanje sebe, na kvaliteto našega življenja, predvsem pa na naše fizično zdravje, če mi teh energij dolg časa ne sčistimo iz sebe, naši organi posledično ne morejo dihati. A ne? In lahko se začnejo tudi zamikati, tudi naši notranji organi imajo svojo energijsko raven in se dejansko lahko zamaknejo. Želodec, ki je recimo dejansko tlele, se lahko zamakne čist sem nekam. Zaradi tega, ker tle nima več prostora, ki je toliko drugih nekih energij, ali pa recimo maternica, maternica je lahko zamaknjena. Lahko zaradi fizične poškodbe, lahko pa tudi samo energijsko, zaradi tega, ker enostavno je bilo toliko energij tlele noter ali pa ne vem, toliko poškodovano vse, da se je enostavno zamaknila. Tako da to je to, da vidim, če sem še kaj pozabila, ne, nič več nisem pozabila. To je to, kar sem dejansko želela danes s tabo podeliti, vpliv čustev in energij na naše fizično telo. In namen, zaradi katerega sem danes želela, tako kot sem ti že prej povedala, v bistvu v opisu nad tem videom zgori imaš povezavo, v kateri je predstavljen dejansko 5-dnevni čustveni in energijski detoks. Kar pomeni, da ravno to, o čemer sem govorila danes, da ravno tega se bomo lotili tako na čustveni ravni, s prepoznavanjem svojih čustev, svojih občutkov, predvsem zavedanjem svojega fizičnega telesa. Ne morem ti obljubiti, da boš poglobila svoj odnos s svojim fizičnim telesom, ker je ta pot odvisna od tebe. Ne vem, vsaka, ki se prijavi v te programe, rezultat je odvisen samo od nje. Od tega, na kateri točki je in dejansko, koliko si upa odpreti. Ker imam nekatere stranke, ki dejansko zaplavajo res v polno in se popolnoma odprejo in jaz hočem potehniti iz tega vse. In dejansko si upajo in biti gole same pred sabo, res odkriti vse, res. Ampak nekatere pa malo manj, nekatere pa odkrijajo recimo v celotnem programu samo eno tretjino tega, ne? Tako da res vedno znova, vedno večkrat poudarjam, rezultat je odvisen od tebe. Od tega, koliko boš ti se odprla v sebi in koliko boš dejansko tudi naredila za to. A ne? Tako da online program 5-dnevni se začne v bistvu že 1. julija v sredo. Čas za prijave je do srede, do večera. Prijave se že zbirajo. Imam prijave tudi zabeležene. Tako da dobrodošle, prijav oziroma prostih mest je dejansko samo 6 zaradi samega dela, zato ker v vsakem takem programu je potrebno tudi moje osebno mentorstvo, ki je ponavadi še dodatek vsemu dejansko, kar dam. Če bi jaz računala zraven še osebno mentorstvo, bi bil tak program 500 evrov. Ampak, ker vam želim ponuditi in ker čutim nekako primerno ceno za tale program, katerega opis imaš v linku nad videom, 66 evrov in to je to. Dobiš pa res, če se odpreš, lahko poročajo moje stranke, da dobiš v bistvu maksimum. Če se odpreš in če si dovoliš res narediti korak naprej.
Tako da tvoja pot je v bistvu odvisna samo od tebe. Tako da, tista, ki razmišlja o tem, upam, da sem ji danes odgovorila na kakšen dvom, kakšno vprašanje, da si sploh lahko predstavljate, kako to zgleda. Tako kot sem rekla, čas za prijave do srede zvečer oziroma do zapolnitve mest. Ko bo 6 mest zapolnjeno, jaz ne sprejemam več, ker 6 je maksimum, kar jih jaz lahko imam v eni skupini, zaradi tega, ker je res potrebno z moje strani še veliko več, kot pa samo to, da jaz prodam določene vaje, določene meditacije in tako naprej. Kot je napisano v video na linku, bomo delali preko čustvenega nivoja, se bomo dotaknili preko vaj za dihanje, preko zvoka, preko zdravilnih zvokov za naše notranje organe, kot tudi preko meditacije. Potem energijskega nivoja. Najprej bomo seveda začeli z energijskim nivojem, s tem, da si bomo sploh odprli prostor okrog našega fizičnega telesa. Potem bomo pa dejansko čistili tudi te energije iz naših notranjih organov, zastarele energije, mogoče kakšne potlačene, ampak tako kot sem že poudarila, v bistvu ta program ni namenjen predelovanju travm. Za travme imam druge programe, tale je res za bo še vse drugače bo usmerjen, kot če bi delali z bolečinami in tako naprej. Tako da tole je samo čustveni in energijski detoks in kar je fajn, je v bistvu to, da dobiš sestavljen program, ki ga lahko kadarkoli v bistvu poj kasnej ponoviš sama. In priporočam ti, da ga res ponoviš enkrat, dvakrat na leto, da si vzameš ta čas, teh 5 dni lahko dela seveda tudi več, da si vzameš ta čas in da v bistvu to privoši svojemu lastnemu fizičnemu telesu in svojemu zdravju. Odvisno, kaj ti vrednota na prvem mestu. Tako da, to je to za danes. Tale video gre nocoj še na mail. Tako da, hvala vsem, ki ste spremljale. Dajte mi napisati, kako vam je bilo. Če imate kakršnokoli vprašanje, dajte mi napisati v komentarju, če vam je tole razumljivo oziroma če je bil kakšen vmes, kakšen aha trenutek. Mečkam bom še počakala. Potem pa dejansko tiste, ki ste se pridružili naknadno, si pogledajte cel live. Vidim, da sem že kar 40 minut oziroma 35 pa 5 minut sem imela še v tišini. Če katera še želi podeliti, kako je bilo tole danes, bom zelo vesela. Sicer pa, kaj ne rečem, dobrodošle tiste, ki veste, da se želite energijsko in čustveno razstrupiti, dobrodošle na programu. Program se začne v sredo in seveda, kot rečeno, poteka online. Zaradi tega, da je dostopno več ljudem in preko mojih live videov lahko se tudi individualno srečava preko kamere, lahko se slišiva po telefonu, v bistvu za vse možnosti sem odprta. Se v bistvu zelo, tako kot lahko poročujem moje stranke, se jim v bistvu zelo prilahajam. Tudi osebna srečanja imam sredi online delavnica. Tako da res se ful prilahajam strankam. Tako da to je to. Hvala vam vsem, ki ste bile z mano in hvala tistim, ki gledate tole v posnetku. In se vidimo na programu, a ne? Lep večer želim. Čau, čau!